Lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu in hvala, da ste se odzvali našemu vabilu. Kot je že povedal Aleš, smo se v poslanski skupini Nove Slovenije odločili, da skličemo izredno sejo odbora za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano na temo nadzora oziroma nenadzora nad hrano v naši državi. Kot veste, je pri ministrstvu za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano kot organ v sestavi delujoča uprava za varno hrano, veterinarstvo in varstvo rastlin, katere osnovna naloga je v resnici varstvo potrošnikov in seveda varstvo živali. Uprava ima z zakonom jasno določene pristojnosti in tudi varovanje zdravja je prva naloga vseh organov v tej državi in tako tudi uprave, ki ima to zapisano tudi v svoji preambuli delovanja. Žal smo bili v preteklosti prevečkrat priča, da je uprava slabo opravila svoje delo. To se pravi, da je naredila premalo ali sploh ni naredila nadzora, koga pa je naredila, je neučinkovito ukrepala ali sploh ni ukrepala. To zadnje se je zgodilo tudi zdaj z slivami. Namreč, rada vas bi spomnila, da je v skladu z zakonom o inšpekcijskem nadzoru dolžan organ, ki dela nadzor o svojih ugotovitvah tudi obveščati javnost. Zakaj? Zato, ker je nemogoče vsakega potrošnika ščititi skozi inšpekcijski nadzor. Lahko se pa potrošniki ščitijo sami, vkolikor so obveščeni, kaj se nahaja na trgu, zakaj je kakšno živilo nevarno in zakaj ga je potrebno zavreči. Kar pomeni, da potrošniki ne kupujejo tega živila, še bolj pomembno pa je, kar se je zgodilo v zadnjem primeru sliv, da če je že živilo kupljeno, da ga ali vrnejo tam, kjer so ga kupili, ali ga pa zavržejo. Torej, ga ne zaužijejo in sami sebi ne ogrožajo zdravja oziroma sami sebe zaščitijo. Velikokrat smo se že pogovarjali ravno o sadju in zelenjavi, ko uprava za varno hrano ni nadzirala trgovcev ob cestah, ki so nelojalna konkurenca slovenskemu kmetu, ali jih je pa slabo nadzirala. Vsekakor pa v javnosti ni obsodila takšnega dejanja. Spomnila vas bom tudi na primer Marinbluja, kjer je bilo jasno, da ima uprava zakonsko podlago, da bi takoj podjetje zaprla, pa ga ni. Spomnila vas bom, da smo iz sredstev javnega obveščanja zvedeli, da so bile letos že 7. julija pri nas breskve, ki so vsebovale pesticid klorpirifos, ki je zaradi svoje toksičnosti prepovedan od februarja leta 2020 na področju Evropske unije. Vendar, o tem, da so bile na trgu takšne breskve, uprava jih je vzorčila, 7. julija potrošniki nismo slišali. Šele, ko so tisti, ki dajejo na trg, torej trgovci, izvedeli, da slive iz Srbije, da oziroma poljske slive vsebujejo klorpirifos, se pravi snov, ki je ne bi smeli, vsebovati so sami jih umaknili. Istočasno je seveda uprava obvestila na sistemu RAS, to je Evropski sistem obveščanja, kaj je bilo najdeno in le delno, kje je bilo najdeno. Ni pa obvestila javnosti. Še več, na vprašanje novinarjev ni odgovorila, pri katerih trgovcih se sporna živila nahajajo, temveč je rekla, da gre za poslovno skrivnost. Kaj je večja vrednota kot javno zdravje? In kateri dobiček upravičuje neukrepanje oziroma izgovor o poslovni skrivnosti? Zaradi tega želimo ponovno o tem razpravljati na matičnem odboru in ponovno pozvati odgovorne. Torej najprej ministrico za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, celotno vlado in seveda
trenutno vodstvo uprave naj opravljajo svoje delo odgovorno. To ni samo nadzor, to je tudi analiza tveganja, to je poostren nadzor, to je izločanje teh živil iz prehranske verige in predvsem obveščanje potrošnikov. In kaj naj rečem drugega kot, da upam, da bojo naša vedno znova opozorila in prošnje enkrat obrodile sad. Kajti v tem trenutku lahko rečem, da mi v pravi, glede na vse povedano in še marsikaj, boste lahko našli v sredstvih javnega obveščanja, v pravi ne moremo zaupati. Torej, kdo vam garantira, da jemo varno hrano? Če uprava, zavedajoč se, da je našla v živilu nevarno snov, o tem javnosti ne obvesti. Torej, sprašujem se, ali je ta uprava sploh še potrebna, ali bi jo treba reorganizirati, morda umakniti z matičnega ministrstva. Tisto, kar sem pa prepričana, kaj bi bilo treba narediti, pa je, upravo bi morala voditi kompetentna oseba s hrbtenico, ki ve, kaj je prav in se ne upogiba, ne želji politiki, ne želji kapitala. Na ta trenutek čakam. Do takrat pa bom vedno znova kot poslanka Nove Slovenije, ki skrbi za ljudi, opozarjala na njihove napake. Hvala lepa. Hvala lepa. Izvolite. Kje je po vašem mnenju sistem odpovedal? Ker zdaj se izgovarjajo na upravi, da so delala na krize in tako naprej, vejo, kako so šlo. To se pravi, kaj bi po vašem mnenju? Zdaj tukaj le, sistem je nekje zatrgil. Kje je sistem zatrgil? In a je to stvar, ko mora nekdo odstojeti odgovornost? Vi seveda želite pozvati odgovornost, zdaj, kdo je tukaj odgovoren, da se s tem ni delal? Po vašem mnenju, a je hrana varna ali ni varna sploh še, glede na? Ne vem, če je varna ali ni varna, gotovo vam pa rečem, da tej upravi, ki je zadolžena, da jo nadzira, ne zaupam. Kje je sistem odpovedal? Sistem ni mogel odpovedati, ker ga že dolgo časa na upravi ni več. Nekaj vlad nazaj so ta sistem porušili, ker so se očitno bali ljudi, ki se politiki ne bojo upogibali. Sistem se je začel rušiti takrat, ko so vzeli upravi samostojno PR službo in jo prenesli na ministrstvo. Ministrstvo je najprej političen organ, drugo pa ministrstvo spodbuja proizvajalce, ne kar tako, kar z denarjem, da veliko proizvajajo. Uprava pa za razliko od ministrstva dela ravno nasprotno, nadzira te proizvajalce. To se pravi, že naravno je konflikt interesov med upravo in med ministrstvom. Toda dokler je upravo vodila oseba, ki je imela kompetence vodenja in je delovala izključno strokovno, govorim ne samo o eni osebi, ampak o ekipi, in so tudi ministri to razumeli, je uprava lahko delovala in sama zase lahko rečem, da name noben minister ni vršil pritiska, ker je jasno vedel, da bo neuspešen. No, najprej so vzeli torej službo in je uprava obveščala javnost preko službe za obveščanje ministrstva. Temu jaz rečem preko politične službe ali temu se reče ne cenzurirano, temveč cenzurirano. Drugo pa že davno nazaj je bil na to mesto vodenja uprave nameščen generalni direktor, ki ni človek, ki bi hotel opravljati nalogo direktorja kot varuha potrošnikov, ampak je bil tam verjetno zato, da je kimal ministrom. In zdaj sistema ni več. In kaj še? Celo
To pa moram spomniti. Ministrica Irena Šinko je tega človeka zamenjala. Piše se Matjaž Guček. Zdaj je pa njegovo najtesnejšo sodelavko imenovala za VD gospod Matjaž Guček, ta, ki je zakrivil kar nekaj napak, zadnja v nebo pijoča je Marine Blue, pa je njen namestnik. Kako naj pričakujemo, da se bo na upravi dejansko kaj spremenilo? Jaz nimam slabe vesti, zato ker sem zelo velikokrat, tako osebno, kot preko vprašanj in preko medijev, ministrico opozorila in prosila, naj upravo politično pusti pri miru. Edina njena naloga je, da tam imenuje kompetentno osebo. Spomnili se boste, da so se v treh zadnjih štirih mesecih tam zamenjali trije ljudje, torej naj ne kadruje po upravi. Edina njena kadrovska naloga je, da najde kompetentnega direktorja in potem naj uprava dela strokovno. Veste, uprava je organ, ki je vpet direktno v Bruselj, v mednarodne tokove, kaj ti vsi veste, da potuje hrana znotraj Evrope brez veterinarskih in drugih certifikatov, kar pomeni, da mora biti nadzor skrbno načrtovan, da mora biti na osnovi analize tveganja. To pomeni, da morajo tisti, ki nadzirajo, vedeti, kje so lahko šibke točke, da jih morajo nadzirati, da morajo to preprečiti. Tega vsega ni več. Včasih smo delali tako. Ni več analize tveganja. Glejte, če bi bila analiza tveganja, potem bi verjetno šli, takoj ko so ugotovili, smo rekli julija, da je bilo nekaj v breskvah, veste, da je poletje čas sadja, ciljano iskati, pregledovati vse sadje in bi nas lahko obvestili nekoliko prej o tem. Pa morda je to še kje drugje. Saj mi niti ne vemo. Breskve, slive, jabolke, saj ne vemo. Vemo pa nekaj, da so časi težki in da bojo proizvajalci, evropski in tudi izven Evrope, poskušali vse, da bi čim več pridelali in čim bolje prodali. In to se je zdaj izkazalo s kloranpirifosom, da so uporabljali nekaj, kar ne bi smeli in so na naš trg izvažali. Mi vemo, da Srbija ni v Evropski uniji, ampak to še ne pomeni, da za evropski trg oziroma za Slovenijo lahko takošno tretirano sadje uvažajo. Glejte, časi so težki, zdaj govorimo o hrani, da ne govorim o prašiči kugi, ki je tudi posredno povezana s hrano, ker če udari in če se nam zgodi to, kar se je zgodilo v Srbiji in na Hrvaškem, bo svinjina dražja za 100% lahko, na Hrvaškem je že za 40. Takrat se pokaže okno za vse tiste, ki hočejo na hitro zaslužiti. Takrat bo treba ravno svinjino posebej nadzirati. Tako da dela je zelo veliko. Kako pa delajo, pa ne vem. Jaz lahko sodim samo po njihovih komunikacijah z javnostjo in ta je izredno slaba. Če dovolite, bi še imam. Izvolite. Ampak zakaj bi recimo ministrstvo, recimo, ki ni dalo nekih jasnih sporočil, takrat, ko bi moralo, zakaj bi ščitilo nek gospodarski interes? Čigav gospodarski interes? Vi najbrž veste, kako široko delovanje je ministrstva za kmetijstvo. To je zame eno najpomembnejših ministrstv, zato ker je odgovorno za hrano, tudi za pridelavo hrane. Ne vem zakaj, to je vprašanje tistih. Vem pa, da, ki so zdaj tam, vem pa, da ko sem bila sama na tem mestu, sem mnogokrat morala usklejevati interese proizvajalcev, kmetov, trgovcev in na drugi strani potrošnikov. In veste, komu sem dala prednost? Potrošnikom, seveda. Se pravi, da je treba biti moder. Vi se boste spomnili mogoče velikega obtoževanja ravno mene, ko smo dali v javnost umazane gostilne in pekarne. Čigav je to interes? Jasno je čigav. Ne vem, kaj so na ministrstvu delali. Bojim pa se, da
niso dajali pravilnih informacij oziroma pravočasnih informacij potrošnikom. To je tisto. Če bi uprava lahko sama to delala in seveda še en pogoj, če bi imela osebo, ki se zaveda svoje odgovornosti, bi bilo to drugače. Saj tako lahko rečem, da je bilo leta in leta in leta. Tudi za nazaj vi že dolgo spremljate področje kmetijstva in veste, da so direktorji uprav vedno samostojno, strokovno komunicirali z javnostjo, kajti uprava mora biti popolnoma neodvisna od dnevne politike. Popolnoma neodvisna.